Sivka je doma na sončnih pobočjih Sredozemlja, je svetoljubna rastlina, zato ne uspeva na senčnih področjih. Pri sivki so zdravilni tako cvetovi kot listi. Najbogatejši s sivkinim oljem so cvetovi tik preden se odpro. Zdravilne snovi in učinkovine so eterično olje, smola, črslovine, grenčina in druge. Ko se v mesecu juniju odpre tretjina sivkinih cvetov, zgodaj zjutraj porežemo cvetna stebelca. Nikoli ne režemo v živo. Na rastlini mora ostati zelena listna podlaga. Ker se sivka ne obrašča prav dobro, bi z globjim rezom rastlini škodovali. Nabrana socvetja zložimo v distilator in jih do vrha zalijemo z vodo. S pomočjo distilatorja bomo naredili parno distilacijo. Distilator ni nič drugo kot domač kotel za žganje kuho. Mi pa smo uporabili manjši laboratorijski distilator z dvojnim dnom, ki skrbi, da ne more priti do zapeke. Ko potuje vodna para skozi cvetne dele, se v paro sprostijo eterična olja, ki potem potujejo skozi hladilnik, kjer se utekočinimo in na koncu dobimo hidrolat ali rožno vodo in na vrhu čisto eterično olje. In ker je olje lažje od rožne vode, plava na vrhu in jo na tak način enostavno lahko ločimo. Obe sestavini koristno uporabimo pri izdelavi domače kozmetike ali aromaterapije.